Turški predsednik Erdogan je včeraj v sarajevski dvorani Zetra nagovoril okoli 10.000 Turkov, ki so na predvolilni shod pred predsedniškimi in parlamentarnimi volitvami, ki bodo potekale 24. junija, pripotovali iz vseh koncev Evrope. Avrupalı Türkler olarak Cumhurbaşkanlığı seçiminde, 1 Kasım seçimlerinde, 16 Nisan halk oylamasında açık ara farkla bizlere destek oldunuz. Şimdi 24 Haziran seçimleri için bir kez daha sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Erdogan je v Sarajevu močno okrcal ostale evropske države, ki so že pred lanskim referendumom o ustavnih spremembah preprečile turške predvolilne shode na svojih tleh. Demokrasinin beşiği olduğunu iddia eden anlı şanlı Avrupa ülkelerinin sınıfta kaldığı bir dönemde Bosna Hersek bizlere burada bir araya gelme imkanı sağlayarak sözde değil, özde demokrat olduğunu göstermiştir. Turški voditelj se je za obisk Sarajeva odločil kljub opozorilom obveščevalnih služb, ki so predsednika opozorile, da se nanj pripravlja atentat. Tudi grožnje z atentatom Turčije ne bodo odvrnile od začrtane poti, je pokomentiral Erdogan in dodal. Ve burada Avrupa'nın değişik yerlerinden gelen binlerce insan burada gelir de eğer görüşmek, buluşmak istediği bir lideri göremezse, buluşamazsa bu benim için doğru bir şey olur mu? Je pa obisk turškega predsednika v Bosni in Hercegovini tudi del turških prizadevanj za povečanje vpliva na Zahodnem Balkanu. Ob tem, ko se Evropska unija bolj kot širitvijo ukvarja z Brexitom in vse manj evropskih podjetij išče naložbene priložnosti na Balkanu, so turška podjetja s svojimi investicijami vse močnejši gospodarski igralec v regiji. Turqia mendoj se do të vazhdojë me presion politik e para. Dhe nuk e di sa mund të ekzistohet presionit politik të Turqisë nga autoritetet kosovare, të cilat natyrisht institucionet i kanë shumë të breshta dhe në shumë raste edhe të pafuqishme për t'i ballë një presionit të tillë. E dyta mendoj që do të vazhdojë pra presioni Turqisë ose ndikimi Turqisë është nëpërmjet fesë. Prejšnji teden je v Bolgariji sicer potekal vrh Evropske unije in Zahodnega Balkana, s katerim je Unija skušala učvrstiti vezi z državami v regiji, ki jo je Bruselj zadnjih 15 let bolj ali manj zanemarjal.